Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji Kdo vam laže. Ja, lahko vam rečem, želeli ste, zdaj me pa imate, tudi ob ponedeljkih. Se pravi, od danes naprej vsak ponedeljek oddaja Kdo vam laže ob 20.10, torej ponedeljek, torek, sreda in četrtek. Kot sem obljubil, čeprav sem prejšnji četrtek rekel, da se vidimo v torek, to je bil napaka, lapsus, se opravičujem, torej nova programska schema, 25 minut, moram biti točen, zakaj? Zato, ker potem za to oddajo Aleksander Rand za vas pripravlja pregled dneva, najaktualnejše dogodke s komentarji in ob 9. v živo Luka Svetina iz tega studija, tema dneva, že poznana oddaja, tako da moram zelo paziti na čas, zato hitro naprej. Prejšnji teden sem razpisal nagradno igro za ime državnega, novega državnega praznika in tudi dela prostih dni. Ogromno predlogov, šarčevanje, med puške v koruzo in tako naprej, ogromno. Zdaj komisija, ki je sestavljena, res strokovna komisija je bila sestavljena iz direktor televizije, programski direktor in pa voditelj te oddaje. To je, smo se usedli vsi trije, pregledali vse predloge, malo je trajalo, ogromno jih je bilo in smo, nismo se mogli odločiti in smo tri najbolj take povedne, zanimive dal v ožji izbor in to bo zdaj glasovanje tega tedna, bo tudi na spletu možno glasovati, kako naj se imenuje nov državni praznik, dan 27. januar, dan, ko je Marjan Šarec osvobodil Slovenijo. To je pač moja interpretacija. Zdaj, nekateri ste se zelo potrudili, pogledajte, se bo tudi v ozadju, grafično, predlog in tako naprej. Zdaj, kdo je predlagal, ne bom govoril, razen, če mi boste napisali, da si želite, da vas omenim. No, predlog, tam je bil všeč, 27. januar, zahvalni dan. Američani ga imajo, zakaj ga ne bi imeli še mi Slovenci. Dan, ko je slovenskemu narodu odleglo, slovenski državni praznik in dela prosta dneva. Poglejte to, 28.1. bi bil tudi prosti, dela prost dan, ne samo 27. januar. In 28.1. bi se imenoval dan pristanka puške v koruzi, najverjetneje. Tako da, to je prvi predlog, torej zahvalni dan oziroma dan zahvalnosti, če tako rečemo, potem predlog dan odrešitve, tudi zelo pove vse, v bistvu nas je Marjan Šarec to potezo odrešil in tretji predlog, ne, ta je tudi simpatičen, imamo 1. november, so vsi sveti, 17. januar bi lahko bil malo bolj pozitiven, bi bili pa vsi presrečni. Na mestu vsi sveti, vsi presrečni, tam je bil tudi všeč, tako da bravo, te trije predlogi, o njih je možno glasovati. Ve se, kako se glasuje, kdo vam laže, afna.nova24tv.si. Ja, nekaj časa nisem bral pošte, zdaj sem odgovoril, tudi posredoval naročila in tako naprej, tako da se opravičujem. Na spletni strani bo tudi glasovanje in naslednji teden bomo razglasili nov državni praznik, bomo pa začeli peticijo podpisovati, bomo zahtevali od državnega zbora, da razglasi ta državni praznik. Dva prosta dela, prosta dneva, to se mi zdi, ta je že za nagrado, absolutno, ker pač en puško je tako daleč vrgu, da je dva dni letela po luftu, prednji je pristala. Zdaj pišete mi pesmice, ne? Zdaj časa ni ogromno, ampak vsejen, recimo par verzov, hvala, Sonja, ne? Danes leto dni mineva, kar je Šarec tista reva vrgel puško v koruzo, svojo vlado brcni v guzo. Pa tako naprej, virus se je k nam prikradel in Slovenijo napadel, vlada nas je zapustila in usodi prepustila, ne? Nič ni stavo, Marjan Šarec, sam si zadal udarec, si računal brez krčmarja, raje pojdi za vrtnarja. Vem, da si cipres opulil, rok pa se nisi ožulil, z avtom si se na njo spravil, z njim se na glavo postavil. In tako naprej, velik pesmic, super, bo mogel novo rubriko uvesti, simpatično, všečno, ampak gremo naprej, gremo na vsebino te oddaje. Ogromno je, hvala Bogu, da imam 4 oddaje, da bom vse lahko obdelal, pa toliko lažejo, toliko nakladajo, toliko rušijo, hočejo, da zbolimo, da je tega ogromno. Imamo Tarčo, Tarča je bila zabavna, pa je bila Tanja Gobec, Išijas je gostila zelo agresivno Mateja Tonina, bil je utrip, ogromno materijala se je nabral, ampak danes samo ena tema,
protesti proti zapiranju šol. To so na Pop TV-u, na RTV Slovenija, to je glavni dogodek, nekaj tisoč staršev odločno protestira, da so šole zaprte. Briga njih, da je epidemija, briga njih, da se virus širi, če se imaš proteste, če se tisoč ljudi združi brez mask, ne, to boste videli, čeprav so na TV poročali, da so. Briga jih, če ljudje umirajo, ne, naši otroci imajo pravico v šolo. Imam rešitev za šolo, zelo dobro vas bo minili protestiranje, da hočete v šolo, ampak poglejmo najprej, kako pompozno so napovedovali, res katastrofa. Protesti proti zapiranju šol v vse več mestih po Sloveniji so. Največ ljudi, približno 1000, se je dopoldne sprehodilo po Semedelski promenadi v Kopru. Pozno popoldne so proteste zaradi jutrišnjega zapiranja šol in v podporo staršem ter otrokom v črnih regijah organizirali med drugim v Ljubljani, pa Mariboru, Krškem ter spet v Zasavju, tokrat v treh največjih občinah. V ospredju pa samo ena zahteva. Dovolj je bilo. Otroci morajo nazaj v šolo. Vau, bomba, groza, otrokom se vzeli v šolo. Jaz spomnim, so otroci zmer hoteli počitnice. Ne? In zdaj so že 3 mesece otroci doma in to je katastrofa. Jaz ne vem, kako so do zdaj preživeli 2,5 meseca polet. Pol junija, julija, avgust so bili doma. Imam rešitev v nadaljevanju, ne, ampak to protestirajo ljudje. A ste videli, da so brez mask? A ste videli, da se nezakonito združujejo? A vete, da ljudje umirajo? A vete, da se epidemija širi, ko se ljudje družijo? Kako se pa širi drugače? Ne? Ampak protesti se širijo kot val po državi. Pljusknilo bo po celi državi. Otroci hočejo v šolo. In zloraba otrok. Otrokom ste navesli transparente. Vete, na kaj me to spominja? Ko so nas poslali, ko se je Joža, pokojni, brez nogi, vozil po državi v svoji limuzini, zablindirani, nekdo je mahal čez oken, mi smo pa pionirčki stali ob cesti za stavcami mahali. Joža, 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 druže Tito, mi ti se kunemo. Tako so nas fopali in tako zdajle otroke, da hoče v šolo. Ne? Dajte malo potrpeti, pa bo konc te epidemije, bomo vsi cepljeni, pa bo pouka. Še pa še. Sam ne smem to govoriti, ste mi rekli, da se preveč ponavljam, gremo raje pogledati, kaj so še govorili. Pridružili so se jim tudi v mestih, ki so sicer v rdečih regijah, kar pomeni, da se otroci jutri vračajo v vrtce in šolske klopi, a se tamkajšnji starši in učitelji zelo dobro zavedajo, da se tudi pri njih stvari lahko kaj hitro spremenijo. Ja, ker je ta vlada je diktatorska. Ona hoče zafrkavati ljudi in zapira in odpira šole zato, da jih zafrkava. Pridružili so se v rdečih regijah, kjer sicer otroci lahko zdaj hodijo v šolo, prva triada pa tako naprej, ampak za vsak slučaj, če bo vlada kaj spremenila. Pa se vlada ne spreminja zato, ker bi vas zafrkavala. Ne? Matjaž Nemec, Bandeli, Tanja Fajon, Marjan Šarec, ne? Vlada nima strategije. Ja, vse je objavljeno, natanko se ve, kdaj kakšni ukrepi, koliko okuženih, koliko v bolnici in tako naprej. Vse se ve, vnaprej je predvidljivo. Ja, in v 2 regijah so odprli šole, ker je bila ugodnejša epidemiološka slika in ker se je poslabšala, so jih zaprli. Mimo grede, še ena neumnost je bila nekje, to bom še poiskal, jutro mogoče, ali pa pojutrišnjem bom predvajal, da se je število okuženih otrok povečalo, ampak tega ni pripisovati temu, da so odprte šole. Ja, čemu pa? Čemu? Odpreš šole in se otroci okužijo bolj. Itak. No, to je to, Katarina Matejčič, ej, pozvek vsaka ti čast, lej, res, karkoli že to pomeni, kar sem povedal, pozvek že ve. Gremo naprej. Poleg tega so bili shodi napovedani tudi v Kranju, Celju, Slovenski Bistrici, Idri in pa podobno. Hkrati se je po družbenih omrežjih razširilo sporočilo, ki jutri osnovnošolce in srednješolce poziva k bojkotu šole nadaljavo. Bojkot šole nadaljavo. Mi smo pa gledali proteste, ljudje se, otroci hočejo učiti, ampak protestirali proti učenju, proti temu, da so šole zaprte in ker se hočejo učiti, bojo tako, da se ne bojo učili. Res hud protest. Ne bojo gledali Zuma, ne? Bojo raj igrice igrali ta čas na računalnika, ne? Drugač pa Katarina Matejčič, ne? Slovenska Bistrica, Idrija in podobno. Protesti so bili po več krajih, ne vem, kje še vse in podobno. Kaj to pomeni Idrija in podobno. Pozvek, pozvek.
Ampak gremo naprej, ker nimam časa, imam veliko še za pokazati in povedati. To ni ustaja, to ni revolucija. To je boj za osnovne elementarne pravice nas, vse skupaj, še posebej naših otrok. Nas vseh skupaj, to je za naše pravice. Ja, nisi ti šole že naredil? Kakšne tvoje pravice za šolo? Drugo, in vseh otrok. Država omogoča šolanje nadaljavo. Zdaj vam bom pa nekaj povedal. Vsi, ki tukaj protestirate, predvsem pa otroc, pa starši tudi, pametni, res neskončno pametni, sred epidemije, hočete strategije, hočete, da vlada ukrepa skladno stroko, ko zapre šole, vam ni prav, ko odpre šole, vam ni prav, ko jih spet zapre, vam ni prav, nikoli vam ni prav, v opoziciji pa itak, ker sami zase ne vejo, se od njih ni za pričakovati. Jaz predlagam tako, da so šole vse zaprte še en mesec in tudi pouka nadaljavo ni en mesec, ampak potem, ker so tako željni znanja, šole delajo normalno cel junij, cel julij, cel avgust. In bote vse znanje noter dobili. In se bote lahko družili celo poletje. A, sem se dobro spomnil. In bote nadoknadili vse to, kar ste zdaj izgubili, ker niste mogli v šolo hoditi, otroci. Otroke itak zlorabljajo, pa starši. Bo otroc v šoli celo poletje, ne bote se rabili še polet z njimi ne ukvarjati, ko vam gre tako neskončno na živce. A ne? Vaši lastni otroc, pa ki so zdaj zafrustrirani, pa ker imajo depresije, pa tako naprej. Lejte, spoštovana ministrica Kustečeva, dejte to predlagati. Naj bo pouk celo poletje in pol kar septembra naprej, da bojo not dobili, ker so ne posledice tega, da otroci ne hodijo v šolo, so katastrofalne. Ja, res je to grozen, grozen. Hvala, zahvalite se mi lahko, kakor hočete. Lejte, jaz sem rešil problem. Vso to pomankanje, to škoda, ki se je naredila otrokom, ker ne hodijo v šole, bomo nadoknadili po let. Bravo, jaz. Gremo naprej. V več slovenskih mestih tudi danes protesti zaradi vnovičnega zapiranja šol v Zasavski in Obalno-kraški statistični regiji. Hočemo v šolo in obljubimo, da bomo nosili maske in da bomo ubogli učiteljice. Ja, lejte, bogi otroci, res. Zakaj starši to delate otrokom? Ne? On pred kamero obljubi, da bo nosil masko, pa ima pod nosom njegova dva prijateljčka zraven pa brez maske. Obljubim, sica, obljubim, da bo imel masko. Ja, nimaš maske, gor ljudi. Obljubim, da jo bo imel. Imel bo masko, obljubim. Sram vas bo, starši, otroke takole pošiljate transparente nositi, pa ne vem kaj, ne? Pa razni transparenti, tole režija, če lahko pokažete, stopjan šizmu. Ne? Kaj fopate otroke s tem, če si tako neskončno želijo v šolo, ne? A tole... Tole je stopjan šizmu, svoboda vsem, pa takele politične floskole mi vi med poročanjem Dejana Jelačina, novinarja RTV Slovenija. RTV Slovenija 10-15 minut je namenila tem protestom. Ne? Kdo je pa organizator teh protestov bil v Kopru? Režija, dejte en Facebook zapis, kjer se vabi. Ne? Evgenija Carl, a vete, kdo je to? To je Slovenka leta zato, ker je razkrinkala solato. Če ste pozabili, ona je razkrinkala solatno mafijo, res globoko je raziskovala in je po ene dve leti raziskovala in ugotovila, da se v Ljubljani prodaja solata iz Trsta. In to je bilo res raziskovalo. Mislim, jaz ne vem, zakaj ni Pulitzerja dobila, no? Ženska, ki se ima za novinarko, RTV Slovenija, vem, da vam gre na živce, ko povem, 100 milijonov, 2300 zaposlenih. Stopimo skupaj za naše otroke v nedeljo, med 10. in 11. uro bomo starši skupaj z otroki razporedili po semedeljski pomladi, za željeno je, da prinesete tudi vaše transparente, upoštevamo pri počilem, tako naprej, dejmo protestirati. Ja, spoštovana Evgenija Carl, prvič je sramota, da delate za nacionalno televizijo in hkrati organizirate proteste, kjer se zlorabljajo v politične namene otroci. Drugič, ne, upoštevamo vsa priporočila NIJZ. Ja, pol ne moreš organizirati protestov, ker se ne sme združevati. Ker to ni skladno s priporočili NIJZ. Ne? Ne 2 metra, nimate kaj. Pa itak smo videli, da ni bilo tam. Tako da, draga RTV, spoštovani
vsi tam na Kolodvorski, od urednice naprej. Jaz upam, da boste ukrepali, ker tole je pa višek. Politizacija otrok, ne, upoštevamo neke strokovne standarde in tako naprej. Zdaj, kar naenkrat bi šli vsi v šolo, briga nas, če kdo umre, briga nas, če okužimo naše stare starše, nič nas ne zanima, mi hočemo šolo, ker imamo pravico do šole. Ne? Zdaj, če bi šli gledati nazaj poročila, ne? Konec šole, juhu, konec šole, ne rabimo 2 meseca pa pol v šolo hoditi. Ne? Zdaj se pa otroci kar naenkrat ne morejo več pred računalnikom sedeti, glava jih boli. Otroci sedijo 24 ur neprekinjeno, igrajo igrce, pa jih glava ne boli. Zdaj pa zato, ko je Zoom, Zooma pa ne marajo. Ampak RTV Slovenija je se zelo potrudil in naredil en tak kvaliteten prispevek. 15-20 minut so nažigali. Dober večer. Nezadovoljstvo zaradi dolgotrajnega šolanja na daljavo in vnovičnega zaprtja šol v Zasavski in Obalno-kraški statistični regiji je iz dneva v dan večje. Naše ekipe so proteste staršev in otrok posnele v več slovenskih mestih, najbolj množični shodi pa so bili v Kopru, kjer je zavrelo že dopoldne, popoldne pa v Zagorju, Trbovljah in Celju. Protestnike pa vsod po državi skrbi prihodnost mladih, zato zahtevajo vzpostavitev normalnih razmer za šol. Glejte, ekipe RTV Slovenija so bile po celi Sloveniji in to v nedeljo. Ekipe, naštela je vsaj 4 mesta, kjer so bile 4 ekipe novinarske, so bile po Sloveniji, zato da so pokrivale neodgovorne državljane. Dajmo zavrteti čas nazaj. Se spomnite protesta za življenje, ki je bil v Ljubljani in je Manica Ambrožič in ne vem, ali Natalija Gorščak, pač ena od šefic tam rekla, da niso mogli protesta pokriti, zato ker niso imeli dovolj kamer. Niso imeli dovolj ekip. Zdaj pa imajo, da pokrivajo celo in dramatično, zavrelo je že dopoldne, zavrelo je med ljudmi. Ne? Vidimo, vsi imajo maske, ne? Sploh 2-metrska razdalja, sploh ni vprašanje. Ne? Množični protesti za šolo. Dramatično. Ne vem, kaj se je zgodilo. Zdaj pa eno vprašanje. Če bi bila vojna, a bi se tudi takole sprehajali med ostrostrelci? V Sarajevu so imeli to. Ne vem, zakaj niso ljudje med snajperisti hodili po cesti pa protestirali proti vladi, ki jim je rekla, da morajo biti doma. So jim rekli, ne hoditi na cesto, zato, ker te lahko kaj ustreli. Jaz se ne spomnim, da bi bili protesti snajperisti gor, ko bi streljali, ljudje bi pa hodili pa protestirali, zahtevamo pravico. Sej so različne pravice, ki so lahko med sabo nasprotujoče. V tem primeru je pravica do zdravja in preživetja pa pravica do šolanja. Pravico do šolanja vam vlada zagovarja, pravico do preživetja vam pa ne more zagotoviti, če grete ven, grete v šolo, okužite svojo babico, svoje starše in kdo od njih umre. Zakaj se pa širi virus? Ta vlada se ne zna spopadati. Zato, ker vlada narobe dela, narobe komunicira, ali zato, ker ljudje ne spoštujejo ukrepov. Zakaj le? Vlada je kriva. Itak, da je vlada kriva. Kdo pa? Ne? Ne tisti, ki ne spoštujejo ukrepov. Vse, kako se pa drugače zajezi. Sam primer Avstralije. V Pertu je en okužen. Lockdown cele države. V trenutku. Ne? Zdaj naša opozicija pravi, naša vlada je prepozno ukrepala. Najprej nočemo mask v šolah. To je bil celo gibanje. Nasprotujemo zaprtju občin, nasprotujemo policijski uri, nasprotujemo nošenju mask, nasprotujemo testiranju učiteljev. Vsak ukrep, ki ga vlada sprejme, opozicija nasprotuje, pa reče, slabo ste ukrepali. Dajte razmišljati. Gremo naprej. Tudi v Zasavju nekateri že napovedujejo bojkot jutrišnjega pouka na daljavo preko Zooma. Omenjajo kazni, ki naj bi jih danes na dom dobili nekateri včerajšnji protestniki, a tega pri policiji še nismo preverili. Je prav, da so kazni dobili. Omenjajo kazni, ki so jih dobili. Zakaj?
ker so bili na nezakonitem protestu, ker niso spoštovali epidemioloških ukrepov, ker niso nosili mask, ne me fopat s tem, da so maske nosili, pa se vidimo na slikah, a imajo maske vsi, ja nimajo. Se itak na nacionalki itak nimajo nikoli mask, a ne? In pa to, omenjajo protest, da ne bojo se šolali prek Zuma. Pa čakajte, a vi se zauzemate za izobrazbo otrok, ali protestirate kar tako malo, da protestirate? In zdaj bote, kaj, Janeza Janšo kaznovali tako, da se vaši otroci ne bojo učili, ker se jim ne da poslušati preko Zuma. Učitla hoče v šolo, da lahko, ne vem, kaj. Pa to je neresno, neodgovorno, zavržno, da še kaj drugega ne rečem. Najbolj zavržno od vsega je pa ProPlus in RTV Slovenija, da temu namente toliko prostora. Poleg tega vaši zaposleni, ki jih mi plačujejo, to organizirajo. Vlada je jasno povedala, kdaj se bodo šole odprle, kdaj se bodo trgovine odprle, vse. Mi moramo narediti kaj? Preprečiti širjenje virusa, spoštovati ukrepe. In ko bo padalo, ko bo manj okuženih, manj umrlih, manj v bolnici, se bo država sproščala, bomo lahko zadihali. Se imamo vsi poln kufer, jaz imam tudi poln kufer tega. Ampak zdaj se je pojavil še britanski sev. Jaz zdaj le napovedujem, dejte biti previdni, ker bo lahko še tretji val pršel. Ampak ne, razni pametnjakoviči iz opozicije bojo rekli, delate paniko. Sam zato, da podpiraš Janšo, zdaj grozi s tretjim valom. To niso heci. Poznam ljudi. Ne, zdaj začnite sam še s teorijo, da virusa ni, da ni dokazan, to, ko smo že videli te proteste. Pa zemlja je ploščata, pa da še kakšnih drugih neumnosti ne ponavljam za vami. No, ampak to še ni vse. Organizatori so starši, zasavski starši, ki stojijo za svojimi načeli. A v tej državi resnično naši otroci nimajo nobenih pravic. Organizator v Zasavju je članica liste Marjana Šarca. Šoferka avtobusa, po informacijah, ki sem jih jaz dobil, enega otroka so vzgajali starši, drugega bivši mož, tretjega pa tudi ni ona. Veliko protestnikov je takih, ki se oglašajo, pa so tako pametni, ki sploh nimajo otrok. Samo dajmo biti pošteni. Pravice naših otrok, otroci nimajo nobenih pravic. Ne kvasiti neumnosti. Jaz ogromno pisem na Twitterju, po mailih, dobivam staršev, ki pravijo, mi se imamo pa fajn. Mi pa uživamo z otroci. Resno. Delamo, se zabavamo, povezali smo se bolj, da ne rečemo, družina funkcionira. Ja, seveda je zoprno, otroci rabijo družbo in tako naprej, ampak otroci niso krhki in da bo zdaj to jih uničil. Vse bo je noter dobil, vam garantiram. Gremo naprej. Naj povem, protest je potekal mirno, policije je bilo sicer veliko, vendar so se vsi držali ukrepov, nosili so maske in slabo uro, pa vsega je bilo konec. Vsi so se držali ukrepov. Zakaj to govorite? A tole se vam zdi, recimo tale slika, pa še jih je, ne vem koliko jih še lahko dam, da se držijo ukrepov. Ne! Ljudje brez mask, z masko pod nosom, ni varno, ni razdalje socialne, nič. Derejo se, upijajo, širijo virus. Pol bomo pa poslušali, vlada ne zna ustaviti te epidemije, vlada je nesposobna. Pa zakaj nacionalka, zakaj morate to delati? Ni prav, ni pošteno. Hitro še naprej, ker moram zaključiti, ker imamo danes ob 9. v živo. Težko se je kaj naučiti, ker gremo naslednjo leto v srednjo šolo. Ne moremo se normalno odpisati, to je psihično, nas že ubija. Grozljivo, kako otroke nafopajo. To sem dal tudi zato, da ste videli, kako ne nosijo mask. To nas ubija. Psihično nas ubija. Dajmo še za konec, kakšne so to hude posledice pri otrocih.
To tehne imeti vse splošne posledice na otrokov, intelektualni, čustveni, socialni in sploh za neko samozavest, ki otrok v šoli dobi, ker je pač znanje tisto, ki te v življenju najbolj ukrepi. Največjo škodo otroku naredijo starši, če so neprilagojeni, če politizirajo, če za politične cilje uporabljajo otroke in če jim razlagajo preveč o njihovih pravicah, ki jim v resnici sploh niso kršene. Vsi otroci bodo imeli možnost končati šolo. To se ne bo nehali in se bo vse nadoknadilo, vse bo noter dobil. Sam ne delati boščke revčke iz otrok. Otroci so zelo sposobni, zelo trpežni, marsikaj prenesejo in te travme jim povzročajo starši. Tukaj se mi otroci smilijo. Smilijo se mi otroci teh staršev, ki takele govorijo. Dokaz, da je temu tako, je Marjan Šarec. Človek je imel 6 popravnih, pa je vse en uspel, pa je postal predsednik vlade. Dokaz je Matjaž Nemec. On je šele pri 27 maturo naredil, lejte, pa je poslanc državnega zbora danes. Tako da ne pretiravati. To je za danes vse, vidimo se ponovno jutri, drage državljanke, dragi državljani, hvala lepa, lahko noč, glejte novo oddajo, pregled dneva, potem pa Luka Svetina v živo. Hvala lepa in lahko noč.